Ta vlada se je zavezala za dve stvari. Zavezala se je, da bo pospešila vlaganja v železniško infrastrukturo in ta so letos rekordna. V letošnjem letu bomo vložili v infrastrukturo, samo železniško, 380 milijonov. In prihodnje leto dodatnih 420 milijonov. To ne pomeni, da lahko iz teh vlaganj dobimo rezultate takoj, ker so žal vlaganja v infrastrukturo nekaj, kar res zahteva leta in leta dela, zato da do pretočnosti dejansko tudi pride. Vendar vemo, da bodo prvi učinki tukaj. Vemo, da bodo določeni največje investicije, kot so potniški center v Ljubljani, kot je drugi tir, končani še že v letu do leta 2025. To je pomembno, ker to pomeni, da bomo lahko na podlagi teh dveh ukrepov bistveno razbremenili, povečali najprej pretovor na železnice in razbremenili s tem tudi ceste.